Cenjeni gledalke in gledalci, tudi tokrat prijeten pozdrav in iskrena dobrodošlica pri ogledu svežih vsebin Dolenjskega obzornika. Najprej vas s kamero popeljamo v Šentrupert. Popeljamo je morda prenevarno, saj glede na stanje ceste, ki povezuje občinsko središče, bolje oditi peš. Verjetno ni prav lepo od šoloveznega otroka slišati, da ga v šoli zebe, a tokrat so se stvari obrnile na bolje. Govorimo namreč o energetski prenovi osnovne šole v Višnji Gori. Še z večjo vnemo pa so se prenove lotili v domu starejših občanov Novo mesto. Lista obnove je kar dolga, a po 34 letih jih je dom nujno potreboval v korist tako stanovalcev kot službojočih. Tradicija je tradicija, pa čeprav pod vodo. Seveda, govorimo o vsakoletnem prijateljevanju slovenskih pa tudi hrvaških potapljančev ob novoletnem potopu trenutno ničkaj zelene dolenjske lepotice. Zadnji obzorniški prispevek pa govori o še eni tradicionalni prireditvi, krčevanju seveda. V enem od gostilen v Suhi krajini je spet dišalo po domačih suhomesnih izdelkih, ki so bili namenjeni licitaciji. Vabljeni k ogledu. Luknja v državnem proračunu se pozna tudi na drugih področjih. Tako se po glavni vpadnici v Šentrupert že nekaj let vozijo po luknjah, ki so iz leta v leto večje. Denarja za obnovo ceste pa kar ni in ni. Cesto Slovenska vas Šentrupert so leta 2007 prekategorizirali iz občinske v državno na Direkciji Republike Slovenije za ceste, pa so pripravili vso potrebno dokumentacijo za njeno obnovo. V obdobju naslednjih 2 let približno smo odkupili skupaj z DRSC-jem vsa zemljišča, čeprav uredili tudi zemljiško knjižno vse, kar zadeva ceste in pričela se je rekonstrukcija prve tretjine v približni dolžini 600 metrov skozi naselje Slovenska vas. Z načrtom, da bo takoj naslednje leto štartala tudi druga tretjina, potem sledila še tretja tretjina in da bo pravzaprav cesta končana že pred 4 leti. Potem je prišla ta tako neko opevana kriza, finančna, politična in še kakšna. Razpis, ki je bil pripravljen, je bil umaknen, se pravi ni šel v objavo in potem se je leto za letom dogajalo to, da so bile obljube, da sigurno bo, pa je potem prišlo do seje vlade, pa so spet iz proračunske postavke pobrali denar in ga premestili drugam in tako dalje in tako dalje. Projekt so tako iz leta v leto prestavljali. Za mano je nešteto telefonskih klicev, verjetno neki 10 sestankov s pristojnimi na DRSC-ju, tako na sami lokaciji v Merenski dolini, v tej sejni sobi, kot v Ljubljani, skupaj z vsemi 3 župani Merenske doline. Rezultat pa je ta, da ta trenutek ne vem, kdaj bo država imela denar, da bo nadaljevala z obnovo. Cesta je v katastrofalnem stanju, saj dobesedno razpada, je ozka in nevarna. Mi smo že v Slovenski vasi nakazali, kakšen profil ceste bo do Šentruperta. Slovenska vas namreč je v občinskem prostorskem načrtu opredeljena kot edino naselje, kjer je predvideno tudi možnost več stanovanjske gradnje, nekako podaljšek tistih dobskih blokov, kot jih bolj poznamo pod tem imenom. Ta pločnik oziroma hodnik za pese od Slovenske vasi do Šentruperta bo povezal center Šentruperta, šolo, vrtec s Slovensko vasjo in bo predstavljal varno pot v šolo. To pomeni, da vsi otroci, ki bojo v Slovenski vasi pač bivali, bojo lahko varno po tem pločniku prišli v šolo, to pomeni nižji strošek prevoza otrok v šolo in posledično seveda više ugodje oziroma višji standard našim občanom. Hkrati pa lahko to predstavlja eno lepo sprehajalno pot, približno 2 kilometra za vse naše občane skozi deželo Kozovcev po pločniku varno do Slovenske vasi nazaj. Izrednega pomena je cesta tudi zato, ker vodi do edinega muzeja s Kozovci na prostem na svetu, dežele Kozovcev. A obiskovalci, teh je bilo do sedaj že okrog 25 tisoč, se do nje pripeljajo po luknjah.
Seveda ne moramo biti ponosni na to, obiskovalci ne vejo, ali je to državna ali občinska cesta in marsikdo se sprašuje, kako smo uspeli postaviti takšen projekt, ne moramo pa urediti tega kilometra, dobrega kilometra, kilometri in 200 metrov približno te ceste. Seveda jaz ne moremo vsakemu iz 25 tisočih razlagati, kakšna je situacija. Sem pa na tem porabil že ogromno besed in ogromno energije, tako da enkrat sem celo na DRSC-ju dejal, ko se mi za 100% obljubil, da ta cesta bo, da vkolikor le bo, da se ne bom odločil za kandidaturo na naslednji mandat. Verjetno bom moral to besedo požrt, ker si želim, da tudi to cesto še uredimo v prihodnem mandatu in da speljemo še kakšen projekt. Obnova preostanka ceste do Šentruperta bi po oceni župana stala 800 tisočakov. V Višnji Gori so se razveselili energetsko prenovljene podružnične šole, ki deluje v okviru osnovne šole Stična, in obnovljene kamnite ograje in stopnic na Cvingerju ter pešpoti na Stari grad. Če jih je še preteklo šolsko leto zeblo v hladnih učilnicah, pa jim je zdaj že skoraj prevroče. Energetska prenova, pa tudi za ta čas toplo vreme, je tako že pokazala prve učinke. Praktično zdaj zaradi te izolacije radiatorji sploh niso odprti, kar pomeni, da je izolirano tako kvalitetno, da ogrevanje pride pa samo zgolj v izjemnih primerih v uporabo. S projektom bodo poleg izboljšanja energetske učinkovitosti stavbe tudi zmanjšali stroške ogrevanja. Pred samo energetsko sanacijo je šola porabila približno 40 tisoč litrov kurilnega olja na sezono. Po energetski sanaciji se predvideva, da bomo prihranili približno 12 500 litrov kurilnega olja na sezono. Naložba je stala 380 tisočakov, tega so 250 tisoč evrov pridobili na razpisu, ostalo je prispevala občina. Poleg priznanih stroškov za energetsko sanacijo smo hkrati obnovili še vse tisto, kar zdraven paše, se pravi obloge, žlebove, pohodne zadeve. Skratka, tako da je zdaj šola temeljito obnovljena in verjamem, da zdaj pa je to, kar bi se seveda moralo zgoditi že takrat, ko je bila zgrajena, se pravi pred 15 leti, iz različnih vzrokov do tega ni prišlo. Zdaj tudi nekoliko drugače gledamo na porabo energije, to je tudi res, no in šola je zdaj taka, kot mora biti in verjamem, da bo še dolgo služila svojemu namenu. Energetska sanacija šole je sicer že šesti energetski projekt v občini v kratkem času. Postavili smo dve fotonapetostni elektrarni na strehi osnovne šole v Stični, zgradili kotlovnico na lesno biomaso s sistemom daljinskega ogrevanja za center ob šolah in vrtcu v Ivančni Gorici in to je četrti projekt, kjer smo sanirali to podružnično šolo v Višnji Gori. V občini Ivančna Gorica dejansko prikazujemo, kako se da slediti lokalnemu energetskemu konceptu in smo v kratkem času realizirali kar nekaj odličnih projektov. Pridobili smo tudi sredstva za sanacijo starega vrtca v Višnji Gori, pripravljamo pa tudi kar nekaj drugih projektov v povezavi s sanacijami javnih stavb. Z energetsko sanacijo pa naložb v Višnjansko šolo še ne bo konec, saj število otrok iz leta v leto narašča, zato se soočajo z veliko prostorsko stisko. Ta trenutek imamo tukaj 205 učencev, letos imamo dva oddelka prvega razreda in v naslednjih 5 letih ravno tako pričakujemo vpis 2 oddelkov, kar pomeni, da že s 1. septembrom 2014 bomo mi naleteli na veliko težavo in mislim, da pač moramo že danes razmišljati, kako in kaj bo s 1. septembrom. V bistvu v šoli rezerv ni, že leto smo izkoristili zadnjo možnost, ker smo dali še en, oziroma tako je, 10. oddelek je leto zaživel, več prostora dodatnega pa šola nima. Bolj bi me skrbelo, če bi Višnja Gora z okolico stagnirala glede števila učencev.
Se pravi, če bi število učencev padalo, na srečo je ravno obratno, število učencev raste. In mi bomo seveda morali slediti temu z prostori. Kar nekaj možnosti je, ene so na krajši rok z preureditvijo nekaterih prostorov znotraj te šole za dodatne kabinete in učilnice. Na daljši rok pa bo seveda treba razmišljati ali o prizidku ali o najemu kakšnega prostora v Višnji Gori za potrebe pouka. Bolj se nagibamo seveda k prizidku. Mora biti pa lahko kakšen prostor izkoristimo tudi v stari šoli, ki jo nameravamo obnoviti, začeti obnavljati že v letošnjem letu, dokončno obnova pa ne bi se zaključilo v naslednjem letu. Sicer pa so se v Višnji Gori razveselili tudi naložb na Cvingerju, skupaj vrednih 80 000 evrov. Ta Cvinger je zagotovo obranil Višnjo Goro pred Turki. To se pravi, da to obzidje je staro 400 letne. Je Cvinger danes obnovljen, lep, manjko je še lučke, stopničke so narejene in se pravim, cel izgled Višnje Gore je pa zagotovo s tem enkratno. Tudi za to naložbo je bila občina uspešna na razpisu, na katerem so dobili 55 000 evrov. Gre za del tako imenovanega projekta Višnja Gora – Slovenska pravljica. V okviru nameravajo obnoviti še druge kulturne znamenitosti v kraju, kot je na primer vodnjak. Novomeški dom starejših občanov si je v novi podobi potem, ko so ga pred časom energetsko posodobili. Med drugim so obnovili fasado, jedilnico in pralnico, zamenjali vsa svetila z varčnimi sijalkami ter radiatorske ventile s termostatskimi. Pridobitve, pomembne tako za stanovalce kot zaposlene, so nedavno, ko so obeležili 34. rojstni dan doma, tudi uradno predali namenu. Poleg naštetega so v sklopu energetske sanacije na streho doma namestili kolektorje, s čimer bodo poleti na cenejši način ogrevali vodo. Kmalo bo tako viden prihranek pri energiji. Stanovalci pa so najbolj čakali obnovo jedilnice. Kajti jedilnica je bila zelo kritična, predvsem kar se tiče oken, zelo je pihalo, notri poleti je bilo vroče, po zimi mrzlo. Seveda pa tudi, da je potem dom je po zimi toplejši, ne rabimo dodatnega ogrevanja. Energetska obnova je potekala od junija 2012 do septembra 2013. Kompletna vrednost sanacije je 1 600 000, evropskega denarja je 1 600 000, pa smo vložili lastnih sredstev. V domu sicer ne občutijo večjih odjav stanovalcev zaradi zaostrenih socialnih razmer v državi, poudarja Dularjeva. Čakalna vrsta je vseeno krajša. Samo ena stanovalka se je preselila v drug dom, in sicer v dom na Hrvaško. Ostalih odhodov iz doma iz tega razloga pa ne beležimo. Smo pa veseli, da odidejo iz doma stanovalci, ki se rehabilitirajo ali po kakšnih poškodbah ali operacijah. Teh odhodov pa je bilo lani približno 20, medtem ko je stanovalcev 355. V domu se sicer veselijo vsake donacije, sploh takšne, ki je plod sodelovanja njihovih stanovalcev z mlajšo generacijo. Tako so v prazničnem decembru prejeli družabno igro tombola in lesene izdelke, ki so jih podarili lokalni obrtniki. Srednja gradbena in lesarska šola namreč podpira projekt Medgeneracijsko sodelovanje, v katerega vključujejo stanovalce doma. Stanovalci so pa ukrasili te izdelke končne. Bile so tudi delavnice, ki so sestavljali hiške skupaj, šraufali pa ukrašovali, ja, z nami. Na osnovi tega smo tako krepili različna področja človekovega delovanja, tako področje kognicije, motorike, socializacije, in s tem pripomogli k temu, da bojo naši stanovalci bolj samostojno lahko delovali preko dneva. Sodelovanje srednjo gradbeno in lizarsko šolo je zelo pomembno, poudarja direktorica doma.
kajti to je ena taka nova zadeva, ki je prišla pred parimi leti v hišo in stanovalci so jo z veseljem sprejeli. Tudi pripravljenost z lesne šole je zelo velika in naklonjenost šole. Starejši radi vedijo, da se še mlajši ozirajo na nje, da jim pomagajo. Kako ste vse pa razumeli? Ja, prijazni so. Mi smo bili prijazni do njih. Dobro smo se razumeli. Tokrat se je v delavnico vključilo 8 stanovalcev. Največ sem s Čopičem, ker sem imel en roka 30, da sem bolj lahko delala. In se videla, da sem nekaj odnesla od tega, ker sem razgibavala to. To me je gor držal in me še drži zdaj. Ste prvič kaj takega izdelovali? Sem že drugič bila, ne? V tolj kratkem času, ko sem tukaj, ne? Si želite še več takšnih delavnic? Ja. Jaz mislim, da ne slabo in da bo koristilo. Ne? Obrtniki so domu podarili izbrane izdelke, mizice, stole in pručke. Kot obrtniki smo se odzvali na prošnjo šolskega centra s svojimi izdelki, da popestrimo praznične dni v domu za ostarele. Tudi starejši so potrebni pozornosti naše, da začutijo, da niso pozabljeni od vseh. Ne? Zato v domu, tako direktorica Milena Dular, izvajajo različne vrste medgeneracijskega sodelovanja. Predvsem z vrtci, šolami, z raznimi pevskimi zbori, skupinami za samopomoč. V glavnem lahko rečem, da je medgeneracijsko sodelovanje v našem domu zelo, zelo bogato. Vedno izhajamo iz njihovih želja in pa sposobnosti. Motivacija je bolj na naši strani, da jih zato tudi potem zmotiviramo. Stanovalce veseli, da se v domu veliko dogaja. In jaz se zelo rada vdejstvujem, posoci, telovat, pa to je mene gor dvignilo, drugač bi bila isto posli. Zdaj sem pa se zelo, zelo sem rada šla kamorkoli je bilo treba. Kot pravi Tonkovičeva, je medgeneracijsko sožitje zelo pomembno, sama pa ga med drugim vzpostavlja študentko, ki obiskuje enkrat tedensko. Pred natanko 20 leti so na Loki v Novem mestu prvič odprli potapljaško sezono z novoletnim potopom. Klub za podvodne aktivnosti Novo mesto danes še vedno vsako leto k potopu povabi potapljaše iz cele Slovenije in tudi sosednje Hrvaške. Tokrat so se zbrali v rekordnem številu, saj je bilo udeležencev kar 150, kar pomeni, da so zaradi tega opravili več potopov. Razmere so čist dobre, vidljivo se je malo več ko meter, temperatura vode je nekje 90 stopinj. Je pa res, da prihajamo iz Maribora in glede na to, da imamo 2 ure iz Maribora do Novega mesta, je bila želja, da se pač hitreje potopimo, ne? Ker zdaj bojo definitivno razmere malo slabše, ker je pač večje število potapljačev. To je bila pobuda nekaterih članov tukaj v klubu, takrat, da se nekako simbolično otvori potapljaška sezona. Tudi v tistih časih je bil potop še malo tako ekstremen, ker dejansko oprema takrat ni omogočala takih potopov kot danes v tem letnem času. Veliko je bilo snega, mraza in moram reči, da takrat je bilo za tistih nekaj, ki so potopilo, to kar ena velika preprava tudi že prej, preden so šli v vodo. No, v današnjem času pa sploh danes, ko so spomladanske temperature, potop ni nekaj posebnega, kar se ekstremnih razmer tiče. Je pa tudi oprema, ki je danes na voljo bistveno boljša kot tista, ki je bila pred 20 leti, takrat, ko smo s potopi otvoritvami sezon začeli. Letošnji potop zaradi ugodnih razmer za izkušene potapljače ni predstavljal večjega podviga. Z potapljaškim društvom KPA iz Novega mesta na nek način se fantje med sabo poznamo in to je tradicionalna akcija, zelo prepoznana v Sloveniji in letos je glih bila ta priložnost, da imamo čas, pa smo se pač tega dogodka udeležili. Nismo pa prvič tu. Lani nas ni bilo drugače, pa če le imamo čas, se udeležimo, bom rekel, tistih boljših akcij.
Dolenjska lepotica je v teh dveh desetletjih tudi dodobra spremenila svojo podobo. Reka Krka je, kar se čistoče tiče, bistveno napredovala v vseh teh letih, tudi z našo pomočjo in pa pomočjo vseh, ki živijo in živimo v reki Krki, ker ne samo to, da smo iz reke potegnili ogromno odpadkov, tudi osveščenost ljudi se je skozi leta gradila in dvignila na to mero, da pač reka Krka za ljudi v okolici ne predstavlja več smetišče, ampak nek ekosistem, ki živi in moram reči, da novih odpadkov, kakšnih večjih v vodi ne odlagajo, je pa še vedno ostaja tisti vandalizem in večerne objestnosti, ko letijo v vodo, znaki, koši, tega pa mislim, da nikoli ne bomo mogli preprečiti. V zadnjem letu je novomeški potapljaški klub doživel veliko prelomnic. Zdaj se že kar nekaj vrtimo v obletnicah. Lansko leto smo praznovali 40 let kluba, imeli smo 20. ekološko akcijo in z današnjim dnem tudi 20. otvoritev potapljaške sezone. Glavno poslanstvo kluba je pač izobraževanje novih potapljačev in pa druženje in omogočanje našim članom čim več potopov. Pomemben vidik izobraževanja je tudi varnost potapljačev. Varnost je sigurno pomemben dejavnik pri samem potapljanju, ker kot je enkrat potapljanje postane čista rutina, se lahko tudi na varnosti začne manj delati. Tako da propagiramo in izobražujemo člane skozi vse leto in jim skušamo predstaviti in spomniti na tiste zadeve, ki so pri varnosti pri potapljanju pomembne. Vedno je v pripravljenosti tudi reševalna služba v primeru nesreč na vodah. Klub za podvodne aktivnosti Novo mesto, v njem je tudi sedež podvodne reševalne službe Dolenjske. Moram pa reči, da na srečo v zadnjem letu ni bilo nekih večjih reševalnih akcij, tako da upam, da bo pri tem tudi ostalo. Letošnjo jesen pa se bodo deležili tradicionalne ekološke akcije Novomeškega kluba za podvodne aktivnosti. V Suhi krajini se že vrsto let trudijo ohranjati stare običaje, med katere sodi tudi krčevanje, ki ga pripravljajo 17. januarja, ko goduje sveti Anton Puščavnik, ki velja za zavetnika živine. Krčevanje je družabni dogodek, ki so ga v Žužemberku budili z namenom, da bi ohranili dediščino svojih prednikov. Pripravijo ga vedno na praznik svetega Antona Puščavnika. Vsako leto je na ta dan, ki je 17. pa ni važno, ali je nedela, ali je ponedeljek, še boljši v delovnikih, kot pa v nedelju. V nedelju se vsakem mudi, ne? Tako da je kar uredno. On se pa še petek, ki je zadnji dan dela, še malo lažje vzamejo. Žužemberski kračmani so eni redkih, ki pripravljajo dogodek v gostilni namesto v cerkvi. Že smo začeli 96. leta, to se pravi, zdaj je 19. krčevanje že, ne? In zmerem imamo to pa zato, ker smo mi obnavljali cerkev svetega Roka, ne? So pomagali tej korijen, gostišče korijen in gostišče Pucelj, tam, ne? V Palezu, imamo hrano, delovcem pa take stvari in imamo vsako leto enkrat tu, enkrat tam. In kako poteka krčevanje? Najprej od različnih mesarjev, kmetijskih zadrug in ostalih dobijo krače in druge darove. Poleg krač so še ostali suhomesnati izdelki, kot so klobase, potem so salame. Na to imamo tudi nekaj umetniških del, kakorkoli, če pogledamo vse, kar naredijo za dar, od oblikovanih oziroma poslikanih delov sodov do umetniških slik, do drugih praktičnih stvari, do kruha in peciv, pletenih košar. 17. januarja v eni izmed gostilen poteka licitacija dobrot in izdelkov. Letos jih je bilo več kot 30. Lepa krača domača, o, zdrava, 55 motoristi, prvič, drugič in... In tretjič motoristi. Najgloblje seže v denarnico za zadnjo krančo. Načeloma je zmeri največja ali pa tudi z nekimi dodatki, lahko je pečena v kruhu,
lahko je na kakšnem polizdelku ali pa izdelku, tako da ima neko še dodano vrednost. Ne. Za to kračo se potegujejo tri ekipe. Konjerejci, motoristi in županova ekipa. Slednja je imela letos najdebelejšo denarnico, za zadnjo kračo pa so plačali 410 evrov. Sicer pa so letos skupaj zbrali 2410 evrov, ki bodo tudi tokrat namenili za obnovo cerkve svetega Roka, v kateri so že marsikaj postorili. Prvo smo zunanjost cerkve do križa vrha, do 31 metra, vse na nov. Dol stovkli, pločevino dol, vse oblekli, to je bilo ogromno denarja. No, potem smo zašli pa noter, ne. In potem so vso elektrifikacijo spremenili noter tiste darilne mize, vse tiste lajterja, lusek po slovenskem. Vse tu zamenali, vse dokupili. Kor smo vse na novo naredili, da je tako, ki bi včasih privotni cerkvi. Imamo pa še treba oltarje, stransko oltarje, treba je zunaj drenaže narediti, ker je gorna srnča poreta, gor desna stran, je skoraj metri višja od podna in tu je se pozmeren mal zamaka in nekje smo že uredili, nekje še treba, sem tu je podnar. Krčevanje sicer zaključijo jeseni, ko se zberejo na pojedini krač, ki jih ob licitaciji niso uspeli pojesti. Cenjeni gledalke in gledalci, to so bili tokratni utrinki dolenskega obzornika. K naslednjim pa vas vabimo natanko čez 14 dni.